Mislim da je čas da pride agencija pred parlament. Mislim da je čas da pride agencija na zaslišanje pred pristojne odbore državnega zbora in da jim poslanci postavijo vsa vprašanja, ki zanimajo javnost glede njihovega ravnanja. Potem bo toliko lažje presoditi, kaj je prav in kaj ne, da se avtoriteta agencije ohrani, da sprejema po skupnem premisleku ali pa po vsaj pretežnem mnenju dobro odločitev.